top 10 gre prvi na stezo, sedaj obrat in štart. No, to pot pa vse dobro. In Dawson je najbolje poštartal, Lady Luna v galopu ali bo ujela. Tu je že Johave, povsem blizu iz ozadja. Top 10 Leonidas inter na notranji strani, takoj za Dawsonom. Težave za Lady Luno, ki ni vajena takšnega štarta. Številka 2, Lady Luna, diskvalifikacija. Diskvalifikacija za Lady Luno, Johave z Mirkom Gregorcem pa vodi tole dirko. Na drugem mestu že top 10 z Milanom Žanom. Povsem blizu, v ozadju tudi Dawson. Tudi Inter, praktično vsi so skupaj. Nihče ne manjka razen Lady Luna, ki je seveda diskvalificirana in lahko dirko pelje na začelju. V vodstvu še zmeraj Johave, torej do ciljne črte in še poln krog, gre za daljšo distanco, 2100 metrov. V vodstvu pa še zmeraj Mirko Gregorc z Johave, potem top 10 z Milanom Žanom. Na drugi poziciji, to je nespremenjeno, časa še dovolj, še 1100 dobrih metrov do cilja, torej še bo neke taktike. Tudi Mirko Gregorc se je oziral sedaj v tejle dirki, kako je s konkurenco. Johave, top 10, Dawson, Leonidas, Inter v ozadju in Ciklon Jet. Seveda pa svojo dirko teče tudi Lady Luna v ozadju, ki mora ostati na koncu, kajti bila je diskvalifikacija. Johave še zmeraj v vodstvu, sedaj napad top 10 in Milana Žana. Milan Žan je napadel s top 10, vendar Johave se ne bo dala kar tako, to sem prepričan. Mirko Gregorc poskuša odbiti napad, Leonidas je že na tretji poziciji in Inter pripravlja napad. To pot Inter iz ozadja, v Ljutomeru je dobil dirko kot zmagovalec tako imenovane dirke štart cilj. Johave še zmeraj na notranji strani v vodstvu, top 10 po zunanji strani, ko mora preteči več metrov, poskuša prevzeti vodstvo še pred ciljno ravnino, Inter po zunanji strani, napad. Tudi Leonidas še ni rekel zadnje besede. Johave na notranji strani v vodstvo, top 10 popušča, Inter po zunanji strani. Inter poskuša, Dawson se še bori, Johave ali Inter, to bo tesno. Johave ali pa Inter vendarle, top 10 na tretjem mestu. Tukaj sta zmagovalca finalne dirke, trojne krone Agronatur, pokrovitelj PP Agro. To je osemletnica Johave, potomka Archera, IT in Jojo B, v lasti Vito Habijana iz konjiškega kluba Domžale, vse doslej bilo. In tukaj je Mirko Gregorc, ki bo sprejel iz rok gospoda Franca Veršiča pokal za zmago. Po dveh predtekih Johave v finalu do zmage še ena velika lovorika za to fantastično osemletnico. Mirko, čudovita dirka, fantastična. Z Johave sta odlično poštartala, držala, odbijala napade, predvsem tisti napade, ki jih je imel top 10 z Milanom Žanom, so verjetno kar veliko moči pobrale Johave, tako da bi skoraj da bilo premalo za finiš. Ja, res srečna zmaga za centimetre, to je res sreča, čeprav pa sladka zmaga, velika dirka, zmagati proti Interju, top 10-u je nima čekašel. Ne nazadnje Johave dokazuje, da je fantastična borka, vem, da veliko več z njo ne trenirate, da praktično samo džogirate in hodite na velike dirke in vedno v dirki praktično pokaže res plemensko, dobro kri in seveda tudi fantastično brzino. Ja, sigurno za jo stojijo 4-5 ljudje,
ki rihtajo, vsa zahvala njim, ki jo res ko se skrbujejo, delamo veliko na tem, na zdravju in vse, pogovarjamo se, tako da zato je tudi recimo, zdrava, čist, ima še veliko energije v sebi, tako da mislim, da je res enkratna kobila. Mirko, iskrene čestitke. Vi pa pozdravite zmagovalca velikega finala, trojne krone Agronatur, pokrovitelj PP Agro, to sta Johave, Vito Habjan, lasnik in voznik Mirko Gregorc. En aplavz vam namenite.